V Keniji, kjer že od sredine meseca potekajo protesti proti predlaganemu davčnemu zakonu, so v Nairobi v torek izbruhnili izgredi. Življenje naj bi po trenutnih podatkih izgubilo vsaj 5 ljudi, več kot 30 oseb pa je bilo ranjenih. Protestniki so vdrli tudi v parlament, kjer so povzročili uničenje. Kenijsko ministrstvo za obrambo je nekaj ur po dogodku zato sporočilo, da se je policiji na terenu pridružila vojska. Kenijcem zagotavljam, da se bomo v celoti učinkovito in hitro odzvali na današnje izdajalske dogodke. Kenijski predsednik William Ruto je izgrednike označil za kriminalce in opozoril, da bo vlada ostro ukrepala proti nasilju in anarhiji. It is not in order. Ni sprejemljivo in ni predstavljivo, da lahko kriminalci, ki se pretvarjajo, da so miroljubni protestniki, izvajajo teror nad ljudmi, njihovimi izvoljenimi predstavniki in institucijami, ustanovljenimi v okviru naše ustave, ter pričakujejo, da bodo ostali nekaznovani. Kenijci se že dlje časa pritožujejo nad vedno višjimi življenjskimi stroški, predlagano povišanje davkov pa je sodu izbilo dno. Po umiku nekaterih bolj spornih predlogov, ki bi vplivali tudi na nakup kruha, lastništvo avtomobilov ter različne finančne in mobilne storitve, namerava vlada zdaj zvišati cene goriva in izvozne dajatve. Nekateri protestniki in člani opozicije predsednika države zato pozivajo k odstopu. Na ulici bomo, dokler vlada ne bo opustila tega finančnega zakona. Vlada, ki ne more nahraniti svojih ljudi in jih rešiti pred lakoto, je neuporabna vlada. Ne bomo mirni, dokler predsednik tega predloga ne opusti. Čeprav kenijsko gospodarstvo velja za enega najbolj dinamičnih na območju vzhodne Afrike, podatki kažejo, da približno tretjina prebivalstva danes živi v revščini. Trenutne gospodarske težave so povezane tako s posledicami pandemije novega koronavirusa in vojno v Ukrajini, kot tudi z 2 leti trajajočim obdobjem sušnega vremena in nižanjem vrednosti domače valute.